Renault Talisman vključuje vse znanje o pasji univarnosti družbe Renault. Zato pričakujemo, da bo na testih Euro NCAP 2015 prijel 5 zvezdic. Pokrov motornega prostora in sprednji odbijač sta oblikovana tako, da zaščitita pešce v primeru trka. Oprema za pasivno varnost je obsežna. Dve čelni varnostni blazini, dve stranski varnostni blazini za zaščito glave in prsnega koša, dve varnostni zavesi in sistem proti zdrsu so na voljo v prvi vrsti in zadnjih stranskih sedežih. Varnostni pasovi, zategovalniki in omejevalniki zatezne sile v prvi vrsti, varnostni pasovi z omejevalnikom zatezne sile v drugi vrsti in vzglavniki z zaščito pri trčenju od zadaj. Dva sedeža v drugi vrsti sta opremljena s sistemom Isofix s tremi pritrdišči.